Najprej bi se zahvalil vsem voljivcem, ki so tudi danes v tem napornem volilnem letu šli na volišča. Občutki so optimistični. Verjamem, da je za nami izjemno plodno obdobje, štiriletno. Takšnega razvoja Maribor še verjetno ni videl, tako da hvala tudi vsem mojim sodelavcem. Za drugo bomo pa počakali, da bodo glasovi prišli. Vrežba je bila 16 uri, nisko, tudi 24, skupna, zakaj ne bodo? Težko bi zato ocenjeval, počakajmo, kakšna bo do 19. ure. Upam, da bo podobna vsaj prvemu krogu, pa to vsekakor mogoče tudi plod tega, da smo se premalo pogovarjali o prihodnosti, pa preveč o preteklosti in verjetno je to malo voljivcem dolgočasno. Menite, da je nisto odrežbo, voda na mnim vašem proti kandidatu, pa nekateri ocenjujejo? Ne vem, se zdaj s tem ne obadam. Občutki in pogovori v mestu z občani, ki so me, tudi tisti, ki jih ne poznam, nagovarjali in me spodbujali, mi dajo zelo dober občutek. Spremljamo še v volilni kampanji, retorika je bila večinoma umirjena, se je po zadnjem predzadnjem zaostrila, kandidat pa me očital skočena tudi agresivnost, ste odvijali v ženskem stanju.